ko zgubljamo kilograme, seveda, če jih imamo res, res preveč, 20-30 kilogramov preveč, takrat lahko tudi zgubljamo več kilogramov. Seveda nekaj se zgodi, da zgubimo nekaj vode, ampak s pravilnim pristopom, s pravilnim prehranskim načrtom in na splošno načrtom za zgubljanje kilogramov je, če jih imamo preveč, takrat en kilogram na teden čist dovolj, se pravi tam nekaj 4-5 kilogramov mesečno. Če pa nimamo tako velikih težav z debelostjo oziroma imamo kakšen kilogramček več, takrat je v bistvu tam 0,5 kilogramov na teden. To bo čist dovolj za začetek. Kalček, naravno, z okusom.